Jesen bo zgleda pri nama v znamenju zelenega, pa ne zaradi teh listov, ki bodo hmalo postali oranžni pa odpadli, ampak zaradi avtov, ki jih dobivava na test. Tole je zdaj spet en popolnoma električen avto, Primož, kaj je to za nama? Tole je Hyundai Kona N. N? Ali ja, ne, elektrika. No ja, sicer res nari za Kona N, ampak po njenih zmogljivostih bi pa tu skor lahko bila. In če pogledamo od navadne, se razlikuje predvsem po tem polnem sprednjem delu, ki ga bomo zdaj pokazali lih malo bližje. Se pravi minimalno število vrež, tam na spodnjem delu so tiste zračne lopute, ki lih malo pomagajo pri hlajenju, ampak generalno pa se tukaj baterija oziroma tile električni sestavi, komponente se hladijo prek klimatske naprave. Je pa tukaj en tak pokrovček in če ga odpremo, vidimo, da je tukaj tale vtičnica za polnjenje te Kone. To pa se je pri meni izkazalo za zelo praktično pozicijo, zato ker večina polnilnic je monteranih tako, da pripeljete do njih naprej ali pa nazaj in to pomeni, da tudi ne rabite kakšnega daljšega kabla za polnjenje. In ker tale Kona predstavlja vrh njihove ponudbe tega modela, je skladno s tem tudi oprema in kot vidimo ima tukaj polni led žaromete spredaj, pa zadej. Zadnji del Kone se od navadne razlikuje predvsem po tem, da tukaj spodaj ne opazimo nobene izpušne cevi, kar je seveda logično. Kakor je že Primož omenil zadnje leddnevne luči, ki imajo zelo lepo linijo in pa tudi sama barna kombinacija tega avta, antracit siva in pa bela, zelo lepo paše skupaj. Tukaj so pa seveda potem še ultra učinkovita aerodinamična platišča. Pa so oblikovana nekoliko drugače, so malo bolj zapolnjena, pa tukaj imajo še ne take lepe vzorce. Vse to pa v bistvu zato, da ima avto še malo manj upora in porab še manj električne energije. In ker gre pri tem avtu še zmeri za tale razred malega SUV-a, tele črne plastične obrobe res popestrijo avto, ga naredijo take malo mišičaste, pa podari te bočne linije, kar pa pomeni, da mu tudi kišne vožnje po mokadamu ni tuja. Zdaj, tukaj spodaj se skriva ta elektromotor. Zdaj, ker je tu baziran še na Koni, je skrito tukaj. Ostali avti, ki so novejši, pa polno električni, ima tu že da malo drahač urejeno. Ampak meni elektromotor ne boji prav dost. Kar je važen, je baterija in tukaj pri Kon, oziroma električni Kon, sta možni dve. Ta močnejš, tu je 64 kWh, ali pa ta švohnej, ta je pa 39 kWh. In tale je ta močnejš in po VLTP-ju zmore, mislim, da 449 km. In to je tako realna slika. Teh 449 km je res kar realnih. Jaz sem se recimo z njo do zdaj prevozil okroglih 300 km, pa baterija še zdaleč ni bila prazna. Je pa res, da sem jo vmes tudi na kakšnih postankih kar polnu, pa ne zato, ker bi jo mogel, ampak zato, ker je bila pač zraven električna polnilnica in če avto stoji, ga lahko pač priklopiš in te pri tem niti ne ovira. In to je res, ko me Andraž trikrat na dan klical, kuk je tu neverjetno. Pa, če smo pogledali zunanjost, je zdaj čas seveda še za notranjost. Če začnem tukaj na voznikovem delu, volan, ki nam je zdaj poznan že iz Ionika in je res lepe oblike. Pa ogromno je njih kontrol, tudi upravljene radarskega tempomata je tukaj gor. Potem tale osreden zaslon, ki je v bistvu kar v veliki meri digitalen in se tudi glede na vozne profile spreminja. Pa head-up display, ki je projeciran na tole stekelce, ki se dvigne ven. Zdaj, tukaj je problem, če si zelo visok, tako kot jaz, potem ga praktično gledaš na armaturni plošči. Niti ne na pokrovu motorja, ne na steklo, ampak praktično na armaturni plošči. Ampak to tako je. Potem tale sredinski del tukaj je spet zelo lušten, takole dvignen greben, ki praktično ločuje voznika od sovoznika. Tukaj spodaj je tudi en malo večji odlagalni prostor. Pa v temle predalčku se skriva polnilec za telefon, seveda brezžičen in pa en priključek za USB. Tukaj so kontrole za klimatsko napravo in pa seveda tale ta glavna enota za multimedijo, kjer se skrivajo vse informacije o porabi, o bateriji, o dosegu, radio, navigacija, pa seveda tudi povezljivo z Apple CarPlayem. Tukaj na sredini so potem še kontrole za menjalnik, seveda ročna zavora in pa en kup tipk, ki se obsegajo v dodatno opremo. Ogrevani sedeži, možnost je pa je tudi hlajenih sedežev, potem ogrevan volan, vozni profili in pa take zadeve. Ravno prej so tukaj spodaj opazila, da so tudi priključki za USB, pa še en 12-voltni priključek, pa še lušno so osvetljeni. Zdaj pa, če se pomaknemo k temle sedežem, delno usnje, delno iz blaga, pa še električno nastavljiva sta voznikov in sovoznikov. To je res super. Potem tale sredinski naslon tukaj skriva kar ogromno enega prostora za odlaganje stvari, pa seveda električni avti bolj kaj ne proizvajajo samo še tišino oziroma minimalen hrup in k temu obvezno pašajo tudi eni dobri zvočniki. Pri Hyundaiju se držijo krelovih in midva s tem nimava nobenih problemov.
Kar se pa tiče vozne dinamike, tukaj te še zmeraj najbolj preseneti tale pospešek od nič do 100 oziroma od nič do praktično 60, je pa moj odjezd najbolj brutalno. A do 100 pa ima tako dobrih 7 sekund, kar je pa za tak avto, kar jih malo teže zaradi baterije, res ful dobra stvar. Pa je pa tukaj tale avtomatski menjalnik oziroma, ja, dajmo reči, avtomatski menjalnik ima v bistvu za naprej ena prestava, pa pač nazaj. Nima nekih stopenj, tako da samo se regulira. Naslednja taka pozitivna stvar oziroma, da so kar take točke, kateri presenetijo pri tem avtu, pa so zelo porabne, tale regenerativna funkcija, se pravi, imaš 3 stopnje, s katerimi lahko ti polniš baterija. Itak teta je najbolj tista, ki najbolj občutiš, tale moč, ki se v bistvu zavira z elektromotorjem in je tudi največ, ki ta uporabna. Imaš pa tukaj še ena funkcija, da ti ne uporabljaš tega stopala oziroma žlajfa, tile tega pedala. Imaš tukaj na levi stran tale ročka, se pravi za regeneracijo in če jo ti stisneš oziroma ti iščiš, stisneš žlajfaš. Tako da, koliko dobrih lastnosti ima tale ikona. Pol tukaj na spodnem delu, se pravi, kjer imaš en kupenih gumbov, poleg gretja sedežev, pa autoholder, pa ne vem kaj še, pa gretje volana. Imaš tudi drive mode, se pravi vozne profile, tale ima eco, normal pa sport in v teh se v bistvu nastavlja odzivnost pedalke za plin pa volana oziroma trdota volana. Če se pomaknemo k sistemom, ki ti zagotavljajo neko bolj varno vožnjo, ima tale radarski tempomat, ki ti načeloma ravnava razdaljo pred spredaj vozečim vozilom. Pa ima tudi tale funkcija, se pravi, da ko priješ ti v neko mesto, pa da je kišno gužva, da se ostaviš, potem tudi sam nadaljuje vožnjo oziroma s pedalko za plin oziroma za naprej, speleš in potem sam spet nadaljuje, vzdržuje tisto razdaljo. Pol ima senzor za tale mrtvi kot, pa tale kamera, ki ti v bistvu pomaga za prečni promet, če reš kam iz kišnega parkirišča, je tako res super stvar. Pri samem podvozju pa se pozna, da je tale kona še zmeri tak križen, se oziroma bel mestni SUV in je tudi bel mehko naravnana, kar pa pač ni nič narobe, se je pač praktično temu namenjena zaradi baterije, kar je pač čim nižji oziroma tukaj v podvozju, pa je težišče tudi nižji, kar pa je dobra stvar. Zdaj za konec pa mislim, da je čas, da poveva še nekaj okrog polnjenja te kone. Zdaj, da vseh osvariš že veliko povera in jaz mislim, res mislim, da ga ne boste rabili polniti nekje na poti, lahko v bistvu proziš celo Slovenijo po dolgem in po čez. Ja, praktično je res dovolj dosega in če pa res splanirate en tak dolg road trip, da boste naredili več kilometrov, pa mislim, da je zdaj po svetu infrastruktura že vsaj toliko napredna, vsaj toliko dodelana, da vam bo uspel tudi po poti najdeti kakšno uno hitro polnilnico in tam se ta avto načeloma v dobri urci napolne od nič do 80%, pa ali tist zadnji del, pa tako, kar pri vseh električnih avtih rabi malo dlje. Ampak za vse ostale primere ga lahko polnite doma ali pa kak greste v trgovino, v center, kamorkoli, kjer so te polnilnice zdaj že nameščene in se avto pač praktično polne takrat, ko ga vi ne potrebujete. Ali pa na šihtu. In to je to za danes od naju in hvala še enkrat avtokadivcu, da so nama posodili tole ikono, pa se vidimo v naslednjem vlogu.